predlog za razrešitev podpredsednice Državnega zbora Republike Slovenije Nataše Sukič. Podpredsednica Državnega zbora Nataša Sukič je v zadnjem mesecu dni izrekla vrsto laži glede pokojninske reforme, ki je bila sprejeta pred dobrimi 12 leti v obdobju vlade, ki jo vodi gospod Janša in ki je ustavila dolgoletno padanje odmernega odstotka za izračun pokojnin. Večkrat ponovljene laži in manipulativne navedbe strani podpredsednice Državnega zbora Nataše Sukič očitno niso bile izrečene po pomoti ali zaradi nevednosti, pač pa z namenom manipuliranja z upokojenci. Podpredsednica Državnega zbora Nataša Sukič v zadnjem mesecu dni namreč večkrat ponovila laž o tem, da so se leta 2012 z znižanjem odmernega odstotka iz 76,5 na sramotnih, kot se je izrazila, 27,25 odstotka pokojnine strmo spustile. 7. februarja je v Odmevih dejala: stranka Levica ravnokar pripravlja pokojninsko reformo, s katero bo bistveno popravila odmero za pokojnino, ki jo je kdo najbolj strmo spustil navzdol, ja minister Vizjak pod Janševo vlado iz 76,5 na sramotnih 57,25 odstotka. In od takrat dalje imamo armado revnih upokojencev. Konec navedka Nataše Sukič. To je enostavna, preverljiva laž. Pokojninska reforma decembra 2012 ni znižala pokojnin, nasprotno, ustavila je njihovo dolgoletno padanje. Sprejeta je bila soglasno z vsemi glasovi prisotnih poslancev koalicije in opozicije za, brez glasu proti in brez vzdržanega glasu. Interpelirana sem zato, ker ljudem nisem razložila SDS-ovskega valorizacijskega hokus pokusa, ki je tak, da čim manj ljudi razume, da je 57,25 odstotkov enako 78 odstotkom. Interpelirana sem zato, ker sem povedala golo resnico. ZPIZ-2 je ustavil nadaljne padanje odmere po ZPIZ-1, a dejstvo je neizpodbitno. To je najnižji odmerni odstotek v zgodovini te države in vlada Janeza Janše bi ga lahko zvišala, če bi le hotela, pa ga ni. Lahko bi ga zvišala, če bi hotela, pa ga ni. Pogovarjamo se o tem, na kak način so Janševe vlade vztrajno nižale pokojnine in ustvarjale armado revnih upokojenk in upokojencev. In tudi o tem, kako ste še 3 leta nazaj, ko ste bili tretjič na oblasti, bili pripravljeni še enkrat več izdati in žrtvovati upokojencev v zameno za sredstva iz Sklada za okrevanje in odpornost po diktatu Evropske komisije na podlagi njenih zmotnih ocen. Če kdo, potem se mora Janez Janša opravičiti upokojencem in državljanom in ne jaz. Glejte, zdaj po 3 letih vlade govoriti, kako je pa neka vlada leta 2012 pa ključno zmanjšala in ob tem, da je to še neresnica, je pa zavajajoče. V tem trenutku potrebujemo predvsem politično zrelost tako koalicije kot tudi opozicije, ki bo omogočila sprejetje takšne pokojninske reforme, ki bo zasledovala oba glavna cilja sočasno: zagotovitev dostojnih pokojnin in vzdržnost pokojninskega sistema. Na glasovanju bomo seveda glasovali proti. Izjava podpredsednice je namreč reakcija na laži in manipulacije, ki se jih gre SDS z sklicevanjem referenduma o zakonu o dodatkih pokojninam za posebne umetniške dosežke. To je prototip delovanja Slovenske demokratske stranke. Laži in manipulacije. Danes pri tej točki poteka prva parlamentarna etapa, ko poskuša SDS uveljaviti tisto znano Heglovo maksimo: če se dejstva ne skladajo z našo predstavo, toliko slabše za dejstva. Ta, ki od resnice neizprosne beži, laži blagodejnih si pogosto želi. Laganje spremeni se v patološko takrat, ko lažnivec sam sebi verjame vsakokrat. Resnico oblikujete po svoji meri, ker s tem se izognete marsikateri čeri. Kadar v sebi neko laž nenehoma ponavljaš, da postala je resnica, kmalu ugotavljaš. Živimo žal v vladavini laži. Laže predsednik vlade in laže podpredsednica Državnega zbora poslanka Sukič. In danes imamo situacijo, ko vemo, da poslanka laže. In ona ve, da laže. In ona tudi ve, da mi vemo, da laže. In mi vemo, da ona ve, da mi vemo, da laže, pa poslanka še zmeraj laže. Spoštovana Nataša Sukič, glede na tvoje delo kot podpredsednica Državnega zbora Republike Slovenije in tudi kot poslanke, ti lahko samo čestitam in te seveda podpiram. Se najbolj spozna na pokojnine, to pa je direktor ZPIZ-a Marjan Papež. In to njegovo mnenje je potrebno pri vsaki razpravi prebrati, da se razblinijo te blodne, ki jih imate koalicijski poslanci.
In samo resnica je tista, h kateri mi težimo. Mi smo vedno tako ravnali z upokojenci, da si želimo, da se sliši samo resnica. Mi se pogovarjamo danes v Državnem zboru o lažeh. O lažeh, ki jih namerno producirate vi v Slovenski demokratski stranki, zato da pač dosežete nek svoj cilj. Po eni strani, da se dobrikate upokojencem, hkrati, ko ste na vladi, jih vsakeč znova udarite po žepih in da pač skušate dejansko smo v predvolilni kampanji doseči čim boljši rezultat. Ampak to so manipulacije, zavajanja in v bistvu najbolj pritlehna oblika politike. Čeprav je očitno in namerno širila neresnice o pokojninah in se ni bila pripravljena niti popraviti, niti opravičiti, boste danes v koaliciji, ko slišimo, zagotovo podprli eno največjih braniteljic predsednika vlade Roberta Goloba in njegovih katastrofalnih odločitev. Odrihate po opoziciji, usmerjate pozornost drugam. Ko zavestno izrekaš laž, veš, da lažeš. Veliko jih ve, da lažeš, a še vedno brezsramno lažeš naprej. V 2 letih, 2022, 2023, pa ste uspeli 21.000 ljudi spraviti pod stopnjo tveganja revščine. Torej, v času vaše vlade, to je zdaj, v tem trenutku, je dvig stopnja revščine se dviguje zelo močno. Naj naštejem laži, ki jih je izrekla stranka SDS, torej pripadniki te stranke. In veste, pa sem bila malo v zadregi zaradi tega, ker jih je toliko, da nisem vedela, s katero bi sploh začela. In potem sem rekla, da bom omenila eno, tukaj zdaj, javno na seji, pa jo bodo mogoče tudi tam predvajali, ki je merila name osebno. Jaz sem imela teh napadov izjemno velikih, imam še naprej, pa verjetno jih bom deležna še več. Takole je zapisal nekdo na Twitterju oziroma X-u, poleg moje slike, že prej je objavil moje oči, pa jih primerjal z očmi tistih, ki se drogirajo, in potem je postavil mojo sliko, ko sem enkrat razpravljala v parlamentu, in napisal: gospodi, očitno ji niso dostavili prave robe. Kaj mislite, kdo je to bil? Riba smrdi pri glavi. To je bil prvak stranke SDS. In veste kaj, neverjetno, ta objava je zelo hitro zginila, sem ne tako hitro, ne, da ne bi prišla do mene. Ni samoumevno, da je človek tak, kakršna si ti. In takih ljudi danes ni veliko. Hvala za tvojo pokončno hrbtenico. In ko slišim, da se zdaj že oglašajo tukaj zelo živčni glasovi, vem, da delam prav. Draga Nataša, danes boš preživela tole razrešitev in potem greva lepo naprej, tako kot je treba. Pravično, spoštljivo in v dobrobit naših državljank in državljanov. Gospa Nataša Sukič je leta 1996 diplomirala iz elektrotehnike. In ne boste verjeli, a veste, kdo je prav takrat obiskoval Univerzo v Ljubljani, fakulteto za elektrotehniko? Predsednik vlade, dr. Robert Golob. In ja, potem mi je bilo kristalno jasno, kaj je za tem. Tako kot laže predsednik vlade dr. Robert Golob, tako laže tudi Nataša Sukič. Kajti nemogoče je, spoštovani kolegi in kolegice, upokojenci in upokojenke, da z izobrazbo diplomiranega, v tem primeru Nataše Sukič, ali doktorja znanosti z področja elektrotehnike, ki potrebuje sploh za kvalifikacijo diplome uporabo matematičnih, naravoslovnih in računalniških znanj pri reševanju tehničnih problemov, da ne ve, kako se računajo odstotki, odmere in tako naprej. Ki jo mora znati izračunati prav vsak osnovnošolec, ki konča osnovno šolo. In tudi danes se je zlagala v svoji razložitvi. Nataša Sukič ni ministrica, ni predsednica vlade, kajti danes je ne interpeliramo. Predlagali smo njeno razrešitev. To je popolnoma nekaj drugega. Nima smisla. Samo zato, ker v tistih par sekundah, ki sem jih imela na voljo na RTV Slovenija v Odmevih, nisem poglobljeno razložila valorizacijskega hokus pokusa in mi je pač tukaj mogoče izpade res zdrsnilo pri tistem 76 na 57-25, me zdaj obdolžujejo, da sem, ne vem, notorična lažnivka, ki se ne zaslužim sedeti v parlamentu. V resnici sem pa povedala preprosto resnico. Dejstvo je,
da ste zaustavili padanje pokojnin na takrat najnižji točki, ki je bila tisti trenutek. In da se ne pogovarjamo o vaši zadnji vladi, ko ste dejansko pristali, prikimali Evropski komisiji in bili pripravljeni porezati pokojninsko blagajno za 1500 milijonov evrov letno, 1,5 milijarde. Halo? A veste, kaj bi to pomenilo? Kakšen grozljiv efekt bi to imelo na upokojevanje in pokojnine? 1 leto je rabo naš minister, da je tole odpravil, to vašo zavezo, ki ste jo dali, obljubo za to, da boste dobili sredstva iz sklada za, ja, res je, nekar ne zavijajte z očmi, kolega Cigler Kralj, to je čista resnica, pozanimajte se, kaj se je zgodilo v Bruslju in čemu je prikimala takrat vlada Janeza Janše. Jaz sem pozorno poslušal vse koalicijske poslanke in poslance, ki so razpravljali. A veste, kaj sem ugotovil? Niti eden teh laži Nataše Sukič danes ni potrdil. Niti eden. Celo sama Nataša Sukič se je na koncu posipala s pepelom. V tem zadnjem delu je priznala, da je šlo pač za pretvorbo tega odstotka, ampak da je pa problem ta, da takrat Vizjak ni predlagal povečanje tega odstotka. To je bil zanjo problem zdaj. Ob zaključku te razprave, lepo vas prosim, vrhunska manipulacija. Preden preidemo na tajno glasovanje, vas opozarjam na določbo drugega odstavka 92. člena Poslovnika, ki določa, da med tajnim glasovanjem v dvorano nimajo dostopa osebe, ki niso udeležene pri glasovanju. Veljavnih je bilo 79 glasovnic. Za je glasovalo 28 poslancev, proti je glasovalo 51 poslancev. Za razrešitev ni glasovala večina vseh poslancev. Nataša Sukič na podlagi izida glasovanja ni razrešena s funkcije podpredsednice Državnega zbora. Spoštovana podpredsednica, želim ti uspešno delo še naprej.